kaj se bo spremenilo s sprejetjem zakona o dolgotrajni oskrbi? Konkretno mislim. No, dokončno zakon še ni spisan, zato je težko reči, kaj konkretno se bo spremenilo, vendar nekaj bistvenih stvari pa vseeno v vseh predlogih zakona je. In sicer, da se dolgotrajna oskrba oblikuje kot celovito področje z enotnim načinom financiranja, torej, da ne bomo imeli več ločenih sistemov financiranja, če nekdo odide v dom, če nekdo koristi storitve doma ali druge oblike pomoči. Bistvo spremembe je v tem, da bo sistem enoten, oblikovan za različne oblike storitve in da se bo uvedel dodatni vir financiranja. Kako to v praksi izgledalo? V praksi bo to izgledalo tako, da takrat, kadar boš izpolnil pogoje, da vstopiš v sistem dolgotrajne oskrbe, torej, da potrebuješ določene oblike pomoči, bo nek organ, zelo verjetno to Center za socialno delo, odločil, koliko pomoči ti pripada in potem se boš sam odločil, kakšne storitve boš koristil, koliko boš sofinanciral sam in koliko boš dobil sofinancirano iz virov dolgotrajne oskrbe. No, če narediva primerjavo med sedanjim sistemom in pa novim sistemom, ki bo prišel, kako bodo to občutili oskrbovanci? Mislim, da za oskrbovance ne bo kakšnih velikih sprememb, če govorimo za oskrbovance v domovih, predvsem pa bo večja sprememba na tistih storitvah, ki se koristijo na svojem domu. In tudi namen dolgotrajne oskrbe je, da pospešuje storitve, ki se koristijo na domovih uporabnikov. Hvala lepa.